Lep pozdrav, dragi gledalke in gledalci, ljubiteljice in ljubitelji košarke. Čakamo na začetek tekme med CD-vito Olimpijo in Splitom. Split ne bo lahek nasprotnik. Ne nazadnje je Split v prejšnjem krogu pripravil veliko presenečenje, ko je doma nepričakovano premagal Crveno zvezdo. Splitčani potrjujejo, da bodo seveda tudi na tej tekmi še kako nevarni. Odlično tam Radović do Robinsona, odlična asistenca, lep zaključek. Očitno bomo gledali tekmo koš na koš do samega zadnjega trenutka. Nikolić, pogledajmo, ali je sposoben zadeti še peto trojko. Je! Peta trojka Alekseja Nikolića. Izid pa izenačen, 18 sekund in 30 sekund do konca. Še dve sekundi. Robinson za dve, to je njegov met in Robinson je zadel. Robinson je zaključil tole tekmo z metom za dve točke in seveda veliko zadovoljstvo njegovih soigralcev. Kaj ti, kaj reči, ni lepšega kot tekma včasih dobiti na tak način.